Pod pojmoma konflikti in nasilje sodi zelo širok nabor človeških pojavov, ravnanj in vedenj. Danes je uveljavljen pogled, da med nasilje uvrščamo tako fizične kot tudi spolne, ekonomske in psihološke oblike ravnanj, ki eni ali več osebam povzročajo različne oblike bolečine ali škode. V šolskem prostoru pogosto omenjamo medvrstniško nasilje, ki ima prav tako različne izrazne oblike. Lahko je fizično, psihično, spolno, v zadnjih obdobjih pa se vse bolj pojavlja nasilje na spletu. Včasih se zdi, da ima prav vsak dijak ali dijakinja vsaj kakšno izkušnjo medvrstniškega nasilja v šoli. Jaz sem v bistvu bila v osnovni šoli v medvrstniškem nasilju iz tega izločevanja iz družbe, ko v bistvu ti nisi tako, kar oni hočejo in potem te izključijo iz družbe in potem se začnejo upravljanje, govorice. Torej, jaz mislim, da je nasilja še posebej v osnovnih šolah dosti veliko. Tudi jaz sem ga bila deležna v osnovni šoli. Ja, mogoče neka drugačnost med tako ljudmi, ne vem, lahko je barva, kože, spolna usmerjenost, karkoli bi se zdaj nekdo drugačen od tebe. Začetek srednje šole pa konec osnovne šole, zato ker se mi zdi, da je puberteta takrat na nivoju najvišjem. Zdi, da ni več toliko fizičnega nasilja, ampak več psihičnega. Psihično nasilje pa res malo delamo na tem in zelo težko ga tudi preprečimo, ker vsak ima že doma svoj telefon, vsak lahko napiše karkoli hoče, pod katerimkoli imenom hoče in to lahko psihično nasilje v bistvu lahko še bolj prizadene nekoga kot fizično, ker če te nekdo udari, se pravi v roku tedna zaceli, psihično nasilje je pa praktično ves čas od tebi. Lahko se potrudiš, da ga pozabiš, ampak bo vedno en delček od tebi. Pregledna raziskava iz leta 2019 je pokazala, da je približno 1/3, 33% otrok in mladostnikov že imelo izkušnje z medvrstniškim nasiljem, tako da so bili nasilja deležni ali pa ga izvajali nad drugimi. Medvrstniško nasilje torej v vsaj nekem kratkem obdobju predstavlja pomembno temo življenja vsakega tretjega mladostnika oziroma otroka. V zadnjem obdobju je vse bolj prisotna postala tudi tema spletnega nasilja. Raziskava NIJZ iz leta 2018 je denimo pokazala, da je bil online trpinčenja deležen vsak 8. mladostnik, vsak 20. pa je v njem sodeloval. Medvrstniško nasilje ni problem, ki bi se nanašal le na posamezne šole ali specifične razrede oziroma posameznike, ampak gre za pojav med ljudmi, ki ga lahko zasledimo v večini šolskih okolij. Pomembno si je torej postaviti vprašanje, kako to, da enak pojav lahko zasledimo na več različnih šolah. Prav pojavnost medvrstniškega nasilja v različnih šolah in krajih nas opozarja, da ga je treba pogledati z širše perspektive, da je torej njegova prisotnost posledica nekih širših družbenih okoliščin, struktur in odnosov. S pojavnostjo medvrstniškega nasilja v šoli je močno povezana kakovost oziroma narava šolske klime. Pri šolski klimi gre za prepričanja, vrednote in odnose, ki oblikujejo interakcije med učenci, učitelji in ostalimi osebami, ki delujejo v šoli. Tako lahko slaba šolska klima, kjer se kaže nepovezanost med sistemi, spodbuja ali dovoljuje nasilje. Obratno pa lahko dobra šolska klima prispeva k zmanjševanju oziroma preprečevanju medvrstniškega nasilja. Pozitivna šolska klima je tista, v kateri vladajo dobri odnosi med vrstniki ter med učenci in učitelji, kjer se gojijo občutek pripadnosti, varnosti, sprejetosti in spoštovanja, pa tudi sprejemanja različnosti. Na spoznanju, da je prav šolska klima tista, ki lahko pomembno prispeva k pojavnosti nasilja v šoli, temeljijo tudi mnogi preventivni programi na tem področju. Eden od bolj znanih je na primer program Always, katerega vsebina se nanaša na dolgoročno uvajanje takšnih sprememb v šolski prostor, ki ustvarjajo varno in pozitivno šolsko vzdušje. Uvajanje sprememb med drugim zahteva oceno razširjenosti pojavnosti nasilja na podlagi anonimnega vprašalnika, organiziranje razprav o preprečevanju nasilja, medvrstniških odnosih in šolski klimi, postavitev šolskih pravil proti ustrahovanju. Odzivanje na medvrstniško nasilje v šoli se pogosto zameji le na reševanje konkretne problematične situacije ter na vprašanje, kaj storiti z nasilno osebo in kako pomagati žrtvi nasilja.
Seveda je odzivanje na konkretne situacije in pomoč tistemu, ki je bil deležen nasilja, in odstranitev nasilneža v prvem koraku še kako pomembno. Obenem pa bi za celostno reševanje področja medvrstniškega nasilja morali vselej v razmislek vzeti tudi šolsko klimo specifične šole. Šole niso od družbe izolirani prostori, pač pa so zelo vpeti v širši šolski in tudi v družbeni sistem. Če želimo šole usmerjati v pozitivno šolsko klimo ter s tem tudi preprečevati medvrstniško nasilje, potem moramo nasprotovati ideji tekmovalnosti med učenci, izključevanju in nesprejemanju različnosti, dojemanju vrstnikov kot tekmecev namesto partnerjev in zaveznikov. Če šolski sistem preko svojih pravil, pričakovanj, sistema nagrajevanja, postopkov protokolov in drugih orodij spodbuja naštete problematične vrednote, torej nestrpnost, medsebojno tekmovalnost in podobne, potem ta sistem prispeva k izključevanju in je del sistemskega nasilja. Sistemsko nasilje je razpršeno in na prvi pogled ni vidno, se pa izkaže oziroma materializira ravno v medsebojnem nasilju med posamezniki, na primer v obliki medvrstniškega nasilja. Medvrstniško nasilje se dogaja v vseh družbah, vključno z državami Evropske unije. 9% učencev in dijakov v Evropski uniji se ne počuti varnih v šoli. 27% dijakov pa je bilo soočenih z medvrstniškim nasiljem bodisi kot žrtve ali storilci. Kljub temu, da Evropska unija nima neposredne pristojnosti na področju politik za zaščito otrok, saj je ta v domeni držav članic, pa iniciative in delovanje Evropske unije neposredno vplivajo na področje preprečevanja medvrstniškega nasilja. Leta 2021 je Evropska komisija sprejela EU strategijo o pravicah otrok, ki vključuje tudi zavezo boja proti nasilju nad otroci, vključno z medvrstniškim nasiljem. Prek programa Državljani, enakost, pravice in vrednote CERV so financirani tudi projekti z področja zaščite otrok. Evropska komisija pa je vzpostavila tudi spletno mesto EPIC, ki je namenjeno seznanitvijo s politikami in primeri dobrih praks, vključno s primeri preprečevanja medvrstniškega nasilja. Dijaki so pomemben del šole, šolske klime, so tudi največji del šolskega sistema kot takega. Pomembna je torej vloga dijakov, da opozarjajo na tiste dele šolskega sistema ali šolske klime, ki v njih vzbujajo nestrpnost, tekmovalnost, odpor do vrstnikov. Predvsem pa od šole in odraslih zahtevajo, da jim omogočajo prostore, tako fizične kot socialne, v katerih bodo lahko gradili podporne odnose in prijateljstva. Da se v razredu počutim samozavestno, da me ni strah dvigati roko, ko profesorica kaj vpraša, in da ko pridem v razred, da se počutim sproščeno med svojimi sošolci. Ja, potem se v bistvu ne počutiš dobro v šoli in ti sploh ni, da prideš v šolo, ampak šolska klima pa pač načeloma mora biti nek prostor, da se počutiš v redu, ampak če si recimo izključen iz družbe, nimaš razloga, da prideš v šolo. Dobra šolska klima zame je v bistvu nek dobro okolje, pač okolje, ki se ti dobro počutiš, ne vem, v šoli ali pa nekaj. Dobra šolska klima zame je to, da se v šoli počutim dobro, zaželeno, tako. Se pravi, da ko prideš v šolo, da je to neki, kako bi rekel, safe space, da je to za nas, da se dobro počutimo, da smo radi tukaj. Ja, da imamo z učitelji in z učenci dober odnos, da se počutim v redu, da nimam v bistvu nekega občutka, da so neki pritiski na mene, da lahko sem v razredu sproščena, delam karkoli, kar je v bistvu primerno za šolo in da pač res se razumem in da nimam sporov. Da se počutiš sprejetega, to je glavno, da se lahko pogovarjaš s komorkoli, kadarkoli, da se ne počutiš kakor, da te nekdo sekira. Šole z dobrimi praksami označuje tudi odprta drža in dostopnost zaposlenih ter njihovo prizadevanje za vzpostavljanje sodelovalne klime v razredih. Pozornost namenjajo pogovorom o težavah dijakov, ob stiskah in težavah pa pomoč ni zgolj individualno usmerjena, ampak je tudi ali včasih predvsem usmerjena v ustvarjanje šolskega okolja, ki deluje socialno, vključujoče, torej kot spremljajoča in podporna skupnost. Naloga odraslih pri ustvarjanju tovrstne šolske klime je torej to, da mladim zagotovijo pogoje za grajenje šolske skupnosti.
Ja, v bistvu tako, da si prijazen do vseh, da spoštuješ vse. Probaš biti čim bolj spoštljiv do vseh, prijazen, kolikor se da. Pomagaš tudi, če je treba. Spoštovanje, da bi šlo iz obeh pač strani, a ne. Se dobro razumemo med sošolci oziroma si pomagamo karkoli. Isto je pri profesorjih. Se mi zdi, da bi se lahko vsi še bolj potrudili, kot se že trudimo, da bi se res vsi v tej naši skupnosti, ko preživimo pol dneva praktično tle, da se vsi res dobro počutimo in da nobenemu ni tako neprijetno. Se probamo ne upravljati za hrbtom, pa tako, da se postavimo v čevlje druge osebe, a ne, da razumemo vidike in drugega. Jaz mislim, da preprosto lahko k temu prispevamo, samo zato, da smo pač prijazni, ker nas res nič ne stane. Mislim, prideš v razred, rečeš dobro jutro in je že to najmanjša stvar, ko lahko pozitivno k temu prispeva.